A few moments later. Smo že kot predstavili tudi imali pačelno pa bočno koso. Sta pa bobnaste, to sploh nisem navajen. Jaz sem bolj na diske navajen. Kaj kdo še podiva? Pa pa jdem zunčim vrtom na zadi. Kaj pa se derete? Kaj pa zganate vi tlela? Jaz se divat pa snimat, da moram normalno, no? Javatmo! Za državne kmečke igre! Jato!